Za konec pa še k naši redni mesečni akciji Osebnost meseca za osebnost leta 2024 televizije Vaš kanal. Osebnost avgusta je Žana Pintarič, semiška lokostrelka. Študentka geologije je sploh prva slovenska lokostrelka, ki je nastopila na olimpijskih igrah. V Parizu je pogumno nastopila, a izgubila v prvem izločilnem boju in zato popolnega zadoščenja še ni. To ni, dokler ni zlate. Mislim, to bi vsak športnik lahko rekel. Ta prva kljukica, mogoče moja karjera res, olimpijske igre so za mano. Trenutno mogoče čutim neko olajšanje, da je v bistvu tarčne sezone konec. Lokostrelko, ki ima v lasti 7 državnih rekordov, so v francoski prestolnici bodrili starši. Skupaj pa pogledujejo tudi proti Los Angelesu leta 2028.